kdo je zašil vitko sračico? Ne, čigava koža najbolj diši, namesto koga rože cveti in zakaj Lonček več ne kuha. Slovensko čast rešujejo moški s svojim ponosom, se Slovenci veljajo za najbolj obdarjen narod nekdanje Jugoslavije. Draga osamljena volkulja, saj veste, kaj pravijo. Kdor ne vara, tiča špara. A zdaj boš rekla, da je mene težje obdelati kot recesijo, Martina? Zdaj pa imate novo seksualno fantazijo. Zdaj pa živite. Tanja, kateri moški pa bi se tebe hotel braniti? Martina, kaj si me kdaj srečala? Slovenska javnost je na tem zgrožena. Mi pa smo zgroženi na slovensko javnostjo. Tudi krave pridajo pod luč. Bosanec, ki trdi, da so ga obiskali vesolčki, da od njega zahtevali, da jim vrne mistično kroglo. Bosni temu pravijo mistične krogle, pri nas pa čufte. Potrebno se pa je zavedati, da ta špoht ni samo orodje, ta špoht je statusni simbol. Najboljši špargljev krožnik je slavospev slovenski Istri in pa tri goveje župe, ki lovodete. Ter kdo ptiča v jame, naj ga skuha. Aha, sem vedela, ovca mi je dala vibracije ljubosumja, takoj sem vedela. Ma kdo bo pa prišel, ko bom jaz odprta? Ja, upam, da zdravnik. Moraš biti bogat, a ne rabiš biti lep, da imel boš pogrebnega prijatelja in za tabo joka bo cel svet. Več pa sicer najdete v moji knjigi Gozni Joža si ga boža, ne ve, zakaj je prava roža. Sumška, tanža, bleda ganža, oh je zdrava pomaranža. Jaz sem polna nekih modrosti in za današnji dan naj bo dovolj to brat, bratu, zoba, ne izpune. To bi bilo vse za danes. Duševno zdravje ni poceni, se pa splača.